Razodetje po Janezu, 8. poglavje. In ko je odprlo sedmi pečat, je nastala tišina v nebesih za kake pol ure. In videl sem sedmere angele, ki stoje pred Bogom, in bilo jim je danih sedem tromb. In drug angel je prišel in stopil pred oltar, držeč zlato kadilnico, in mu je bilo dano mnogo kadil, da jih daruje z molitvami vseh svetih na zlatem oltarju pred prestolom. In šel je kvišku dim kadil z molitvami svetih iz angelove roke pred Boga. In angel vzame kadilnico in jo napolni z ognjem z oltarja in vrže na zemljo. In nastali so gromovi in glasovi in bliski in potres. In sedmeri angeli, ki so imeli sedmere trombe, se pripravijo, da zatrobijo. In prvi zatrobi in nastane toča in ogenj, namešana s krvjo, in je bila vržena na zemljo. In tretjina zemlje je pogorela, in tretjina dreves je pogorela, in vsa zelena trava je pogorela. In drugi angel zatrobi, in kakor velika gora, goreča z ognjem, je bila vržena v morje, in tretjina morja postane kri, in tretjina stvari, ki žive v morju, pomrje, in tretjina ladij se razbije. In tretji angel zatrobi, in z neba pade velika zvezda, goreča kakor bakla, in pade na tretjino rek in na studence voda, in ime zvezde se imenuje Pelin, in tretjina voda postane Pelin, in mnogo ljudi je umrlo od voda, ker so bile ogrenele. In četrti angel zatrobi, in udarjena je bila tretjina sonca in tretjina meseca in tretjina zvezd, da odtemni tretjina njih in dan njegova tretjina ne sije in noč enako. In videl sem in slišal sem enega orla, letečega posredi neba, govoriti z velikim glasom. Gorje, gorje, gorje prebivalcem na zemlji zaradi ostalih glasov trombe treh angelov, ki bodo še trobili.